Lepo pozdravljeni. Novembra letos bi v Krškem morala zaživeti obmejna policijska uprava, ki bi se v Posavje vrnila po 10 letih, odkar so jo s projektom Libra ukinili in pridružili policijski upravi Novo mesto. To so namreč zaključki sestanka nekaterih posavskih poslancev in županov z ministrom za notranje zadeve in generalnim direktorjem policije, ki je v prejšnjem tednu potekal v Krškem. Že vse od leta 2011, ko so Krškemu oduzeli sedež policijske uprave, pri posavskih poslancih in županih tli želja, da ta sedež dobimo nazaj, je po sestanku dejal Tomaž Lisec. Na žalost prejšnje vlade niso imele posluha, potem pa smo na moje pobudo, predvsem pa tudi na zelo strajno ponavljanje teh besed v državnem zboru kolega Dušana Šiška, prišla na sestanek ministru Hojsu, ki pa je glede na aktualno problematiko, tako z ilegalnimi imigranti, kot delamo tudi z romsko skupnostjo, razmislil in potem sprejel sklep, torej je že formalno pravno to urejeno, o ustanovitvi sedeža policijske uprave obmejne, naj bi se imenovala v Krškem. Dogovorili so se, da bi do konca novembra stavbo sanirali, saj je v precej slabem stanju. Tako da smo se dogovorili, da nekje do konca novembra naj bi se vrnila nek oddelek policije oziroma upravna enota za varovanje južne meje. Tako je vsaj minister zagotovil. Želja je celo bila, da bi s 1. aprilom začela operativno delovati, ampak po ogledu teh prostorov smo ugotovili, da je potrebno določene prostore urediti, čisto logistično parket, nova okna, pogledajte, kako je z elektriko. In bil je nek hiter sklep, da se bo skušalo, da bi s 1. novembrom pa dejansko ta policijska uprava obmejna v Krškem tudi dejansko zaživela z vso logistično podporo, predvsem pa, da bi bili notri že policisti, ki bi upravljali svoje naloge v skladu z svojimi navodili in pa zakonodajo. V prostore nekdanje policijske uprave Krško naj bi se naselilo od 40 do 45 policistov. Ja, lejte, mi imamo tle kar strateške projekte. Ne? Imamo nuklearno, imamo mednarodni železniški prehod, imamo več mejnih prehodov, tudi obrežje je zelo velik in tranziten in da se vzame ena taka policijska uprava iz Krškega je nezaslišano. Po drugi strani pa, lejte, imamo dosti priseljencev, imamo probleme z Romi in vsaj neka varnost bo. Sestanka sta se udeležila tudi župan občine Krško Miran Stanko in brežiški župan Ivan Molan. Nadaljujemo v Sevnici. Tamkajšnji svetniki so se seznanili z izvajanjem del na projektu gradnje stadiona. Gradnja tega športnega objekta na območju športno-rekreacijskega centra pri bazenu in teniških igriščih je namreč zaradi nepredvidljivega zemljišča zastala. Težave s sevniškim stadionom so se začele že kmalu zatem, ko je ta dobil prve obrise. Del terena je namreč močvirnat, tekom izvajanja del pa se je po obdobju močnejšega deževja v juniju 2018 območje zasitilo z vodo, prišlo je tudi do plazenja. Občina zdaj išče rešitve za nadaljevanje projekta. Tveganja, ki so se na tem delu sprejela z umestitvijo v ta prostor, so bila precej jasna in žal pa je prišlo do mogoče nekoliko preniskega varnostnega faktorja pri projektiranju strani projektanta in to je zagotovo potrebno popraviti, nekako stabilizirati to brežino in nadaljevati s projektom. Približno taki so bili tudi zaključki članov sevniškega občinskega sveta. Določeni svetniki so sicer še vedno nekoliko zaskrbljeni, ker nimajo vseh podatkov, tako strani Mariborske fakultete za gradbeništvo kot Ljubljanske fakultete za gradbeništvo in geodezijo, saj kot meni Tomaž Lisec, manjkajo ključni sklepi njihovih recenzij, ki bi bili podlaga za nadaljne odločitve. To, da pride projektant in reče približno 1 milijon evrov bo ostala sanacija, ne vemo pa niti, kdo bo to sanacijo plačal, niti dejansko še 100% ne vemo, kdo je kriv za to, da se nam te pilotne stene in pa sam teren ugreza. In dokler se tukaj ne dogovorimo na podlagi strokovnih mnenj, jaz mislim, da raje kak mesec ali pa kakšna tudi pol leta počakamo, potem pa se odločimo in gremo
naprej. Sicer pa gre za projekt, ki traja že več kot 10 let. Veliko je bilo razprav o sami lokaciji, poleg te ob športnem domu in bazenu sta bili namreč v igri še dve, na Radni in v Boštanju, a se oba sogovornika strinjata, da je lokacija v Sevnici še vedno najustreznejša. Lokacija je bila še vedno ocenjena kot najboljša v prostorskih aktih in da je tu zelo pomembno, da se športni objekti združujejo na enem mestu v okviru mesta. Jaz mislim, da je tudi enotno zavedanje vseh svetnikov, da Sevnica, predvsem pa sevniški šport, si zaslužijo stadion oziroma je skrajni čas, da ga Sevnica in sevniški športniki tudi dobijo. Prejšnji teden so se na seji sestali tudi člani Krškega občinskega sveta, ki so med drugim sprejeli predlog odloka o podlagah za odmero komunalnega prispevka in osnutek odloka o subvencioniranju komunalnega prispevka. Na podlagi zahtev Ministrstva za okolje in prostor so bili v Krškem primorani k izdelavi novega odloka o podlagah za odmero komunalnega prispevka. Ta odlok več ne sme vsebovati raznih popustov, ki smo jih imeli roko na srce pri nas kar precej. Izvirajo pa vsi leta 2009, ko smo sprejemali umestitev objekta odlagališča nizko in srednjo radioaktivnih odpadkov v naše območje in takrat je bila ena izmed zamisli, da bi dali tudi subvencionirani komunalni prispevek. Do sedaj veljavni odlok je omogočal subvencijo do 88% z nekaterimi izjemami. Po novi zakonodaji pa tovrstne oprostitve za stanovanske objekte niso več dopustne. Razlike so precejšnje. Ta subvencija je bila res zelo visoka, zato je bil pri nas komunalni prispevek samo nekje okrog 1000 evrov, slabih 1000 evrov, recimo tak povprečen. No, seveda s to zahtevo se ta komplet prispevek se dvigne sedaj na maksimalno, oziroma minimalni znesek okrog 5000 evrov. Govorimo pa seveda o neki povprečni parceli, seveda če gre za večje objekte, je ta znesek večji. Komunalni prispevek v Krškem bo kljub temu bistveno nižji, kot je drugod po Sloveniji, poudarja Stanko. Če recimo rečemo samo v Ljubljani okrog 28000 evrov, nikjer v Sloveniji ni nižji od 10000 evrov, v Krškem pa 5500, recimo za primerljive objekte. Predlog odloka so svetnice in svetniki tudi potrdili. Čeprav naš predlog je bil tudi, da se bi ta komunalni prispevek nazaj subvencioniral, kot se subvencionirajo čistilne naprave. Vendar tudi se postavi eno določeno vprašanje, teoretično, ne, kaj če sredstev ne bo, se pravi, da ga tudi ne bojo mogli subvencionirati, da bi ga občani dobili nazaj. Mislim, da bi občina ali pa saj oddelki noter mogli to zakonodajo spremljati v tej smeri, ker je nuklearna elektrarna v občini Krško in gre za degradativno območje, se pravi, da bi pa tukaj lahko zakonodaja nekako popustila. Kljub temu pa smo rekli, da bi bilo pošteno do občanov, če predvidimo tudi na nek način neko subvencijo, če je le to možno. Zato smo poiskali rešitev in sicer, da dajemo subvencijo za stanovanjsko gradnjo mladim družinam. Predlog je, da se pač te mlade družine smatrajo kot tiste družine, ki imajo člane do 35 let starosti. Na odborih je bilo že predlagano, da bi bila ta starost povečana na 40 let. Bistvo te subvencije pa je, da takrat, ko nekdo dobi odmero za komunalni prispevek, zaprosi za to subvencijo in jo potem tudi komisija odobri. Višina subvencije za posameznega upravičenca po osnutku odloka znaša 80% od odmerjenega komunalnega prispevka oziroma najvišji znesek subvencije znaša 4000 evrov. Svetniki imajo možnost podati še predloge na osnutek. V nuklearni elektrarni Krško so kot enega projektov tehnološke nadgradnje elektrarne v zadnjih letih izpostavili izgradnjo suhega skladišča za izrabljeno jedrsko gorivo. Stavba s hranjenimi vsebniki izrabljenega jedrskega goriva bo stala na območju elektrarne. Kot je v pogovoru za našo televizijo povedal predsednik uprave Stane Rožman, so nedavno pridobili gradbeno dovoljenje za izgradnjo objekta suhega skladišča za jedrsko gorivo. Kar pa zadeva izrabljeno gorivo, je pa bil na meddržavni pogodbi sklenjen dogovor, da se zgradi tako zvano suho skladišče na sami lokaciji elektrarne kot prehodna rešitev. Ta prehodnost bo trajala tam reda velikosti 80 let predvidoma. No in za to skladišče je ravno pridobljeno gradbeno dovoljenje in z marcem se prične izgradnja tega skladišča. Občina Krško v letošnjem letu že drugo leto izvaja participativni proračun. Ker izkušnje kažejo, da se število prijavljenih projektov povečuje,
so sredstva za ta namen za naslednje leto nekoliko povečali. Participativni proračun, ki so ga v občini Krško prvič uvedli leta 2019, se je med občani dobro prijel. Gre za razporeditev dela proračunskega denarja na način, da pri odločanju o njegovi porabi sodelujejo občani, ki sami določijo, katere naložbe so v lokalni skupnosti najbolj nujne. Sredstva se od dosedanjih 140 tisoč evrov povečujejo na 210 tisočakov. S tem bi se ta možnost izvedbe teh projektov povečala. Treba je povedati, da smo že v lanskem letu spremenili določbo, da so projekti lahko tudi večje vrednosti, ne samo do 5 tisoč evrov, ampak tudi do 15 tisoč evrov. V svetniški skupini SMC so sicer mnenja, da bi moral biti participativni proračun še nekoliko višji. Mislim, da bi mogel biti tukaj 250 tisoč, namreč ravno te projekti, ki so določeni v nekem okvirju, ne, se potem ljudje prijavijo, ki so višji, se pravi, mislim, da višji od 5 ali 10 tisoč evrov, ne. In ta poraba se zelo hiter potem nekako skrši. No. Vsem bi mogli dati neko večjo vsoto, da se lahko občani prijavijo tudi večje projekte. Projekti, ki so bili s tem denarjem zgrajeni, so zelo različni. Največ pa, če bi tako strnil vse skupaj, gre pa za bolj za športne objekte, razne steze za, predvsem za razgibavanje in podobno. Teh je največ bilo narejenih, seveda so pa tudi razne druge izboljšave v prostoru, ki so jih pač občani v tem času zaznali in jih predlagali kot del v participativnem proračunu. Preteklo leto je bilo za gasilce Gasilske zveze Sevnica vse prej kot mirno, saj so posredovali kar na 411 intervencijah. Kot je povedal poveljnik Gašper Janežič, je epidemija povzročila, da v gasilskih društvih in na Gasilski zvezi Sevnica niso izvedli vseh zastavljenih ciljev. To se pozna pri usposabljanju kadra in pri pridobivanju finančnih sredstev, kljub temu pa bodo s posodabljanjem opreme nadaljevali tudi v letošnjem letu. Za vsa društva smo nabavili nekako so osebne zaščitne opreme, opremo za delo na višini, predvsem ob neurjih, ko je potrebno pokrivanje streh. Kupili smo nujno potreben ultrazvočni razkuževalec, zaščitnih mask za izolirane dihalne aparate, s katerimi smo zmanjšali tveganje za prenose različnih okužb naših gasilcev. Posodobili smo vozni park z dvema voziloma za prevoz moštva in pa vozilom za gasilsko zvezo. Prihodnje nas čakajo pomembne investicije, predvsem nabava nujno potrebnega vozila za gašenje in reševanje z višin, ki bo močno pripomoglo hitrejšemu in učinkovitejšemu delu gasilcev pri reševanju življenj, gašenju požarov in reševanju premoženja. Zdaj pa v Brežice, tamkajšnje zavetišče za male živali, ki deluje v okviru veterinarske bolnice, v času epidemije deluje nemoteno. Število zapuščenih živali se v zadnjem letu ni povečalo, povečalo pa se je zanimanje po posvojitvah. Luka Vrbančič je eden od trenutno dveh prostovoljcev v brežiškem zavetišču za male živali. Dve leti je minilo, odkar ga je prvič obiskal. Sem se eno nedeljo odločil, da grem tak sprehodi čist brez kakšnega okolj cilja. In sem prišel v nedeljo in ponedeljek in torek in sem začel vsak dan hoditi in sem ugotovil, da je to, kar bi hotel delati. V zavetišče prihaja čisto vsak dan. Vsak dan. Nedelje, praznike, vikende. Ves dopust sem tudi letni tu svoj, tako da letni čas in vremenske razmere nič ni važno. Tu če fest lije, anorak dam gor, pa gremo, tako da čisto vsak dan, ja. Pse sprehodi, jih nahrani, jim očisti bokse, socializira tiste, ki jim manjka socializacije, lotil pa se je tudi prevzgoje agresivnih psov. Ne vem, vsakemu psu individualno pač pristopim. Noben pes ni isti. Tudi če sta dva, ki sta že vgrizla, noben pes se isto ne obnaša, noben pes nima istih potreb, ne vem, jaz jih tako doživljam in do zdaj smo imeli res odlične uspehe. No. Tudi par ugrizel sem sam pas, ampak to je pa del igre. Ne. Da je vse to mogoče, je potrebno najti pravi profil prostovoljca, pojasni direktor veterinarske bolnice Brežice Boštjan Barbič. To je pomeni, da človek, bom rekel, lahko obvlada vse te postopke. Ne? Med drugim tudi, da, rekel, da je v redu, da je kar del naše ekipe, no? Ker se družimo dnevno, se pravi, da je to kar neko zaupanje in dobro sodelovanje. No?
V času epidemije zavetišče sicer deluje nemoteno. Mogoče edina modifikacija, ki smo jo naredili, ko se je epidemija že pred enim letom začela, da smo omejili število prostovoljcev, praktično na dva, ki sta stalna, zaradi ukrepov, in drug vzrok je to, ker imamo kar precej manj živali v zavetišču, ko smo jih prejšnja leta imeli, zaradi tega, ker nimamo pogodbe s tolikšnim številom občin kot prej. Pogodbe so imeli sklenjene s 6 občinami, zdaj sodelujejo še s 4. To se seveda pozna tudi v številu živali v zavetišču. Če jih je bilo do leta 2019 med 400 in 600, jih je bilo v lanskem letu le 328. V Brežicah tudi ne zaznavajo, da bi se v času epidemije povečalo število zapuščenih živali. Zanimanje za posvojitve živali pa se je povečalo, kar, bom rekel, se meni zdi popolnoma normalno, glede na to, da so ljudje doma, pa bom rekel, verjetno še večji vpliv, da so to neke stiske se pojavile in podobno. Tako da to pa je, predvsem po mačkah je več povpraševanja. Prostovoljca sta vpeta tudi v aktivnosti pri oddajanju živali. Imam kar mrežo sledilcev na socialnih omrežjih, tako da mi znajo že vnaprej pisati, imajo kakšne želje za manjšega psa, za stanovanje ali pa za večjega, srednjega si zapišem, in ko dobimo kaj primernega, jih obvestim, pa če še iščejo psa, se zmenimo za ogled, pač oni spoznajo psa, pes pozna njih, jaz poznam posvojitelje. In grejo kar relativno hitro, no, rečemo tako poprečju 3-4 tedne, pa kar grejo. Vsi, ki grejo preko nas prostovoljcev, so preverjeni domovi. Zapravo noben ne gre ždeti v boks, bok ne daj na verigo ali pa karkoli, to odpade čisto. V Brežiškem zavetišču so v času epidemije pripravljeni tudi na organizirano varstvo živali v primeru hospitalizacije njenega lastnika, vendar doslej takega primera še niso imeli. V Mestnem muzeju Krško je na ogled razstava Adam Bohorič, Proste zimske ulice o latinsko-kranjski slovnici. Gre za razstavo originalnega Bohoričevega dela in predstavlja sklepno dejanje Bohoričevega leta. V Wittenbergu natisnjena slovnica se je ohranila v več izvodih, v Mestnem muzeju Krško pa je razstavljen eden izmed treh, ki jih hrani Narodna in univerzitetna knjižnica v Ljubljani. Imamo prvič priložnost, da izvirnik Bohoričeve slovnice vidimo tudi v Krškem. Do zdaj ta knjiga še ni bila nikoli po naših podatkih razstavljena v tem našem mestu. Razstavo so pripravili v sodelovanju z Narodno in univerzitetno knjižnico, umestili pa so jo v razstavišče Jarnovičeve hiše. Samo razstavišče je pravzaprav v primerjavi z ostalimi muzejskimi razstavami, ki so v tem prostoru danes razmeroma prazno. Mi smo ga napolnili samo z besedilom, ki ga je pripravil predstojnik Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša na Znanstveno-raziskovalnem centru Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Njegovo besedilo smo izdali tudi v priložnostni zloženki. Kot je za gradivo razstave še zapisal dr. Kozma Ahačič, Bohoričeva slovnica postavlja slovenski jezik na častno 9. mesto med evropskimi ljudskimi jeziki, ki so dobili svojo slovnico v sodobnem pomenu besede. Pred slovenskim jezikom sta jo v 15. stoletju dobila italijanski in španski jezik, v 16. stoletju pa potem še francoski, češki, portugalski, valižanski, poljski in pa nemški jezik. Zimske ulice, kot Bohoričevo slovnico največkrat ljudsko imenujemo, so izšle 1584. leta, sočasno z izdajo slovenskega izvoda Biblije. Za dr. Kozmo Ahačičem smo se dogovorili oziroma smo ga zaprosili, da nam predlaga, kako naj knjigo odpremo, in je izbral stran, kjer je kar nekaj slovenskih besed zapisanih in potem njihove sklanjatve. Tako da dejansko lahko zdaj v tej slovnici si ogledujemo stran, kjer je tudi kar nekaj slovenskih zapisov in si tudi pravzaprav vsak laik lahko prebere naše zapise. Slovnica je bila namenjena poznavalcem jezika in ni bila nikoli mišljena kot splošni jezikovni priročnik. V prostor, kjer se nahaja vitrina slovnico, so umestili še pogled na mesto Krško.
Gre sicer za mlajšo risbo, ki jo je naredil Janez Vajkard Valvazor tam v letih 1678-79 kot pripravo za grafiko, ki je bila potem izdana v okviru slave Vojvodine Krajinske. Odprtje razstave se je udeležil tudi evropski poslanec Franc Bogovič, ki je ob tej priložnosti povedal, da je ponosen, da lahko v Evropskem parlamentu v slovenskem jeziku nagovori 500 milijonov evropejcev. V 16. stoletju smo bili med prvimi 10 narodi tako po svoji slovnici, kakor tudi po tem, da imamo Biblijo v slovenskem jeziku in takrat smo se pravzaprav zapisali tudi na ta evropski zemljevid. Razstava originalnega Bohoričevega dela predstavlja sklepno dejanje Bohoričevega leta. Z umestitvijo izvirnika v razstavišče Mestnega muzeja Krško pa smo Krčani, Brestančani, Posavci dobili priložnost, da pogledamo resnično v originalno delo Bohoriča, v slovnico, ki nas je zaznamovala in tlakovala pod slovenskemu jeziku, da ga danes govorimo in ga s pridom uporabljamo in smo nam ponosni. Razstava je na ogled do 21. marca. Zaradi gostovanja tega pomembnega knjižnega dela so v muzeju prilagodili odpiralni čas. Tako da je muzej odprt za obiskovalce od torka do sobote med 10. in 16. uro in tudi ob nedeljah med 12. in 16. uro. S tem želijo ogled razstave omogočiti vsem zainteresiranim, kljub omejitvam. Za konec pa poglejmo še, kaj ste brali na spletnem portalu eposavje.com. Spoštovani gledalci, to je vse, kar smo pripravili v tem tednu. V našo družbo vabljeni tudi naslednji torek. Nasvidenje.